Ti imaš dolgoletne izkušnje, to veš, jele, da če češ babnico jeme, se moš malo znajo potruditi, ne? No ne peleti samo od sebe, tako toča. Najmanj pričakuješ, pa peleti, pa vreže, jele. Tak, da baba te pol tjepe, ko jo imaš, ji. Preden si jo pa zaslužiš, se veš, je pa dolga pot. Preden je pa knofoče. Ja. Si za to, da začnemo? Evo, jaz smo tukaj. Take špecijalne starešine, veš, ja. Ko se veš, oni bolj tak, da bo to uradno, jel? Vse tudi mora biti, ker radio cele. Ja. To prenaša del, pa radio Šmarje, in oni morajo to biti zatekočen z vsemi stvarmi, kar se dogaja. Če ti lahko povem eno zaupno zadevo, veš, dvenc bo ten signal bolj davč leto, ko meneš dvenc sad teši, pa je malo to več antena, veš? A daj, da bo davč vlajki! Samo vleče pa magnet! Do Trojan smo potegnali dvenc, veš? Zavod za šrange in fantoštine Republike Šentjur je v pregledu tvoje vloge, na podlagi katere bi lahko izdal dovoljenje, da oženiš našo predrago vaščanko Fendrej Jožico, ugotovili sledeče, neporavnane in že zapadle obveznosti. Ko si hodil vas, si zaradi prehitra vožje povozil vaškega pjesa in dva mačkona, za kar znaša kazen 1000 jurjev. Zaradi nepravilnega in dolgotrajnega parkiranja pred gostilno pri Kajzleri, kar se je ponovilo kar 1121krat, znaša kazen 15 jurjev. Ko si se stankoval z vaškimi fanti, si pozabil poravnati potne stroške, ker pa je sestanek bil celo večern, moraš poravnati še stroške polovičnih dnevnic, kar znaša jurja 400. Našim starejšim vaščanom si zaradi kaljenja nočnega reda in miru dolžan poravnati odškodnino zaradi dolgotrajnih ponavljajočih psihičnih posledic, kar znaša 28 jurjev. Ker smo kar dosti reč čuvali in skrbno negovali tvojo izbranko in predtem porabili kar nekaj dragocenega časa in še več tekočih sredstev si nam dožan 100 jurjev. No tako, dragi Joža, tvoje obveznosti so... Majmo i tvoje piđi, veš? Saj bi mjen tudi bloči, bi tudi kazni mogu plaća. In to je vse skup prišlo na 145 jurjev. Na zavod ti nalaga, da to obveznost poravnaš takoj, saj drugače današnja poroka, če bo do nje sploh prišlo, po drugi ali ne prvega odstavka, zakona o šrankah ne bo veljavna. Ker pa vemo, da si imel do danes že veliko takšnih in drugačnih izdatkov, lahko to znesek nekoliko znižaš, seveda, če boš dobro opravil zadane naloge in pravilno odgovoril na naša vprašanja, ki ti bo postavil moj kolega. Prvo vprašanje, zakaj sta v Šentjurju dve cerkvi? Ja, zaradi tega, ko jemo vsi ne morajo, ker jih je nas preveč že, kjer je mesto. Dobre. Ne, čaki, to moramo pa zdaj malo prašati, kaj zdaj, to če je v redu, pa bote malo zaploskali, jele? Ja. Ja, vas moramo malo požveti, da ne bote misli, da ste kaj na COVID sedmini, to je ohcet, vete? Vprašanje številka dve. Koliko je stara nevesta? Ja, vete, kako je, ker Joža, predno odgovoriš, malo zmenši tako, bo oni poje kazen zmenšali, veš? Ja, ona je pač zara. Glih prav, je tak? Ja, ja. No, evo. Ko vas pa briga, koliko je stara? Ja. Hvala lepa. Evo ga! Tako je smo končijo smerna. Številka tri. Zakaj se uporablja korenina pri mlaju? To pa zaradi tega, da je prvi veter ne podere. Dobre. Joža!
Veči si, če je rekel, da si njegov advokat, jele? Tule si ga malo vsrav, veš, Joža. Mlaj nima korenin, veš. Ko sem rekel podreja, pa pojel po koncu postave, veš. Ampak veter pa še zmerom obstoje. Ja, veter pa je, veter je pa zmerom hujši, jo. Kaj lahko jaz tak umes eno tako nagradno vprašanje? Jaz bi ga še zmerom prosil, da ostane advokat naprej, ker jaz bom ga še vsak dan bolj rabo. Ja. Joža, eno, poslušaj me, eno nagradno vprašanje. Nagrada, če boš zdaj prav odgovoril, je pa tak, da bo pojel lehka tvoja nevesta, pojel mene dobi za pol ure, gremo taj vzadi, pa lahko dela z menoj kar če. Veš? Evo, dajmo pa, poslušaj, dajmo šla malo v kulturne vode, jel? Ljubljano poznaš, to našo prestolnico, jel? Okay, okay. Jo, tam veš, pred tistim tromo stavijo, jel? Stoji Prešerno spomenik. Ja, tako, ja. Ajde, kjermu slovenskemu pesniku je posvečen? Prešerno. Jebet je djet vedo. Vedo! Kjermu naprej. Joža, kaj naredi Jožica predno vstane? Ja, najprej okrog sebe pogleda, da je nam okvir da se nam spoteklo na njem, pol pa prime za prvo državo, da lehko pride naprej, ker vergle nima takrat v roki. V redu, ja, ja, ja. Kdaj je rojena tašča? Mogoč bo pomagal. Daj, če se lahko jaz kot odvetnik umešam, jele? Zaprosim. Daj, kar se taš tiče, po mojem škoda, da se je sploh rodila, jele? Bi bila bolj, da jo niš. Daj, vede, kako je to. Zdaj pa, glede na to, da ste že na vse vprašanje prav odgovoril in da ste zelo znižal že ceno odkupnine, imam še zadnje vprašanje. Ne, pa še imam jaz enega. Imate pa zajebenega advokata. Kaj je Jožica najraje šedla? In če to ugotovite, tato jed prinesete in jo lahko odkupite. S tem. Zdaj vam bo tako povedal. Vse tisto, kar je sama skuhala, zaradi tega, ker je vedela, da ni zastrupljena. Joža, čeprav jaz sem pa drugač slišal, no? Jaz sem pa slišal, da ona imela najrajš dunajski zreze. Je ja, tak? Ja, te tiska smo pa mogli jeti pa v medvedu. Ste se mogel malo potruditi, ne? Ja, ja sem se pomogel. No, zdaj se bote mogel pa z dunajskim zrezkom se lahko odkupite. Če ga v roku 5 minut priskrbite, jo dobite. Morate pa paziti na eno samo stvar. Kak velikega bote priskrbel? Koliko jo cente, tak velik bo. Če bo mali, jo malo cente, ne dobite. Koga? Po mojem Jožo tako port dekli. Tak ne prav, tak mora biti. Kaj vi mislite, ali lahko moški posili žensko med tekom, recimo? Ne, da letita, rečmo, ne? Koliko je sposoben? To je sicer zelo zahtevno vprašanje, tako da verjamem, da mogoče vi imate take izkušnje, jaz nimam, teoretično bi se podali. Jaz pa mislim, ker imam izkušnje, da se tudi teoretično ne da, bom zdaj utemeljil, zakaj je. Zato, ker moški ženske med tekom ne more posiliti, zato, ko ženska z dvigljeno kiklo, veliko hitreje leti, ko moški spuščeni plače. Kaj je da, vidim? Evo, zdaj mi prej z višnicu. Gledajte to! Zdaj, mi gremo na majico. Tak, zdaj bomo pa mi poklicali nevesto. Ja. V tistih oblačilih, ki ste jih vi zaželo. Je tako? Je prav. Prav. Nevesta, prid. Čaki, Maja, čaki, zdaj smo pa nevesti, djede spet v roč. Thank you.
Draga nevesta, maj se obrn, da mi raztolmačimo. To je bil pred 60 letim, štimle, original. Rečmo kravata, original. Srajca, original. Zdaj jaz v spodnji del se nam spušal. Edino, kar nas mal jeble, je vsebina, jele? Embalažo smo probili. Evo, Joža, vsebina pa tu mal... Ja, samo... Lej, advokat, advokat. Vredo, seveda bi bilo vredo, sam za današnjo priliko nite prav, vete. Je tak? Sem vredi povedal. Kajte, že mogli drugo pogicati. Zahvalim se za prijaznost, ampak... No, to pa ne prija še druga nevesta. Zdaj, če se lahko jaz ponudim, bi toto te prvo bi jaz malo dven smel. Ja, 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 to to so pa prijo. Ljubo, dajmo muzika, vredi jedno. Evo, jo, toto pa je to brava. Ta je ta prava? Ta je pa ta prava. Ta je pa tista. Niš je tamo zaradi nas in mi zaradi nje. Ta je prava, smo skoraj pozabili. Nam bi še bila neki gnar, ja dal, ne? Ja, to je pa zdaj sledeče. No, neke bi človek riskiral zaradi tega, ker smo živeli tako dolgo, vse to drugo smo zapravili, neke bi pomogli imeti še. Barem neki lekli. Pol pa ma tako rečemo, sami se odločite pa nam neki dajte. Mal denarnico pogledajte. Ja, uštrite, a kol pa je sve? O, svete neveselo ni majke. O, bogod! To je rekli, da mi je mi pohvali. Glede na to, da imamo tule, tetle, sem rekel, zemlj prezli šnicl, tako pordekli, jele? Ti damo mi en tak pripomoček, da kadarkoli bo ta jedla vedva, rečmo, kovo zelenjavno župo, jel? Vzameš tole, pa začneš kaj takle po pulti tavč, pa bojo sosedi misli, da spet zrezka jeta, jel? Tako, ne vejo. Evo ga. Dej, za vsak slučaj je pa tole eno, za nevesto, eno vzgojno sredstvo, jel? Ja, ga lahko koristim, ponucaš, jel, ko bo študlce delala, pa to... Vse na mene. Pa če ga bo djet predal k srav po noč, jel? Resno. Ja, mu pa malo pozvoniš, ko pride. Tak, da imata vsak svoje pripomočke. Evo, Joža, zdaj pa še uradno, da vidite potrdilo. Hvala vam. Da lahko vzamete našo vaščanko za ženo. Hvala vam za vse trud, ker ste ga vložili v to in stokrat hvala vsem auditorije, ko ste prisotni za te. Lep sprejem. Če lahko se malo spet omešam, da ne bo kove pomote, veš, Joža, mi še kar ne gremo domov, veš. Odkar sem poročen, seksam 6-krat na dan. Ne, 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 rešujeva skupaj probleme, ki jih prej nisem imel. Bravo! Kam piše? Tukaj piše, brez mene nič ne gre. Evo, evo, smo rešili zdaj za nevo. Evo, Joža, zdaj ti je pa ofje na pot. Evo, lija grešno, ne vem. Za uslugo, samo vaše bom zmerom rabu, k vam še druge, kojiše probleme, finančne. Obljubim, da jih bom skup rešvala. Tako, hvala lepa. Ja.